Pred približno pol leta se o njem ni kaj veliko govorilo. Danes ga po zaslugi velikega oziroma kristalnega globusa in brkov pozna skoraj vsa Slovenija in vsi ljubitelji smučarskega krosa. Filip Flisar, dobro jutro. Dobro jutro. Brki, ne? Ja, brki so zdaj res že postali take neki zaščitni znak, lahko rečem. Ne? V bistvu zdaj sem... Nova, se mi zdi, da bo to kar postala med, predvsem med mladimi kar nova moda, ne? Ja, zdaj jaz se orjem ledino v te smeri, zdaj pa bom videl, koliko bodo ljudje navdušeni. Že so, jaz... zdaj vidim, da že interes očitno in... Mogoče bi bilo dobro patentirati, ne? To zadeva. Sicer pa, prej sem se zmotil, ne? Sem rekel, veliki kristalni globus. V bistvu gre za, niti ni mali kristalni globus, ampak je samo kristalni globus. Zakaj gre? V bistvu je mali kristalni globus, ampak tukaj moramo razlikovati, v bistvu, kaj je razlika pri alpskem smučanju. Velik kristalni globus je za osvojitev celega skupnega seštevka, se pravi vseh disciplin. Slalom, ves, sam, super, G, smuk. Pri nas so tudi, je tudi več disciplin v smučanju prostega sloga, se pravi ski cross, polje tukaj snežni žleb in pa nova šola, se pravi, in te discipline so enostavno si toliko različne, da mi ne tekmujemo za veliki kristalni globus, ker noben enostavno ne more delati vsega, tako da mi v bistvu bolj se potegujemo samo za mali kristalni globus, ker imamo že svojih tekm toliko, da nastavno nemogoče biti na vseh prisotni. In vi ste dobili kristalni globus za smučarski kros. Če opišete to disciplino, čisto neka laična razlaga bi lahko bila štirje, ki se spustijo po bregu navzdol in... in se tepe, ne, skrdo preveč grdo rečeno, skratka štiri ampak gremo. Ni daleč od, ni daleč od resnice, daleč, ne? Ni daleč. V bistvu je tak nekak, če najbolj približamo, ljudje poznajo motokros, v bistvu kot nek motokros na smučkah, proge so podobne, imamo skoke na različnejše, imamo te ovinke nagene, se pravi bande in pač vse te neke elemente, ki delajo to spektakularno, da skačemo, da se malo prerivamo in skratka, to je športno izpadanje, se pravi, v tiste izločilne boje se nas po kvalifikacijah uvrsti prvih 32, ki se potem formira v 8 grup, 4 tekmovalci in potem se v bistvu gre vse samo na izločanje, torej prva dva napredujeta, tretji, četrti spadeta in se tako gre vse do velikega finala. Leto še morate razlagati, kaj je to smučarski kros. Mislite, da bo tudi tako drugo leto v Sloveniji? Zdaj, z tem letošnjim letom mislim, da sem z rezultati pa tudi posledično s temi brki nekako približal Sloveniji, kaj sploh ski kros je in mislim, da zdaj je neko prepoznavnost dobila disciplina in vsaj upam, da naslednje leto več tega ne bom rabil razlagati. Pred nekaj dnevi ste bili na sestanku s predsednikom Smučarske zveze. Drži. Kaj vam je bilo obljubljeno za prihodno sezono? Če morda samo povzamem, prebral sem, da v prejšnjih sezonah niste imeli dovolj parov smuči, da ste en par imeli za 4 tekme. Ja, dobro, ne. To se je zgodilo na olimpijskih igrah, zaradi tega, ker enostavno tam sem imel več parov smuči, ampak ker vsi vemo, da so imeli težave s snegom, sem enostavno tisti dodaten par tekmovalnih smuči uničil v tolikšni meri, da jih ni šlo nikakor popraviti in zaradi tega sem potem pač imel samo z en par smuči. Je pa res, no. Če se vrnemo k temi, da je bila podpora zelo manjša v bistvu tudi na smučarski zvezi. Ampak kar je pomembno, bo drugo leto boljša podpora? Za vas osebno bo boljše? Ja, zdaj jaz pravim, jaz nisem zdaj konfliktna oseba, jaz zdaj ne vem, kaj kontriral smučarski zvezi. Zdaj do zdaj ni bilo ok, vredo, zdaj so mi ponudili pomoč. Jaz zdaj ne njim nasprotoval, seveda ne, zdaj, če so mi pripravljeni pomagati, bom jaz zelo rade volje sprejel to pomoč. Tudi gospod Loše je zagotovil nekaj oziroma je povedal, da bi nekaj naj bilo, zdaj pa, če bo držal besedo, bomo pa tako si videli. Ne? Superca. Še pridem pa nadaljujemo s pogovorom. Je čas za nagradno igro.
Telefonska številka je 090-936-032. Nagrada za pravilen odgovor pa je kolekcija naravnih kisov Matejev podjetja Apis Vita. Pod današnjih 9 pol smo skrili smučarsko disciplino, ki je prav tako zelo atraktivna kot smučarski kros. Filip, vi boste tudi pomagali gledalcem pri odgovoru. Še preden pa dobiva telefonski klic. Začeli ste, vaši začetki pa niso bili v krosu. Ali se sploh da na začetku tako iti na kros? Jaz bi pa smučarski kros treniral in potem pa gremo. Sploh pri nas se ne da iti na smučarski kros kar direktno v Kanadi. Recimo Kanada, te velike nacije, Nemčija, oni že v bistvu imajo toliko podlage, da že delajo te klube prav za smučarski kros. Ampak v vsakem primeru je alpsko smučanje takšna podlaga za naš šport, da enostavno brez tega ne more noben. Tako da čisto vsi, ki smo v smučarskem krosu, prihajamo iz alpskega smučanja in zaradi tega pač je dobro, da treniraš alpsko smučanje. Osnova je le dobra. Brez tega definitivno ne greši. Potem pa nadgradnja. Dobro jutro komu? Dobro jutro. Pozdravljeni, vaše ime? Moje ime je Lidija. Lidija, povejte številko od 1 do 9. Jaz bi kar rekla 5. Številka 5. Filip vam bo nekaj malega tudi pomagal. Ja. Filip, mislim, da bi bila pomoč na mestu. Ja, jaz tudi mislim. Prosim, Filip, malo za pomoč. Torej gre se za določen tip smučanja. Zdaj tukaj vidimo samo delček fotografije. Ja. Kaj pa, če pomagamo tako, da odkrijemo celotno fotografijo, ker se mi zdi, da pa je res rahlo težko. Ja, bi bilo zelo lepo, no. Danes naredimo. Če imamo že svetovnega prvaka v studiju, pa naj bo. Zdaj pa veliko pomaga, ne? A je to akrobatsko smučanje? Ja, bravo. Kolekcija naravnih kisov Matejev podjetja Apis Vita. Hvala lepa obema, posebej Filipu. Bi ga radi kaj vprašali, gospa? Bom dala en kompliment. Dajte ga. Moram reči, da so brki zelo lepi. No, super, hvala. Hvala vam, gospa. Ja, hvala vam. Srečno. Srečno. Sicer to vprašanje je bilo mišljeno tako, imate punco? Nisem v resni zvezi, ampak nisem pa zdaj tudi. Zbral bom tisto pravo. In pol bom z njo bil, ne. Še ena zanimivost, če se vrneva nazaj, seveda na smučanje. Dejali ste, da če vas kdo pride podpirati na kakšno tekmo, da potem tudi po tekmi se plačate pijačo. Ja, ponavadi je tako. Ponavadi je tako. Kaj, upate to obljubi tudi za naslednjo sezono? Jaz ne bi bil pogovor. Zdaj, če bo prišel 1000 ljudi, bo to seveda težko, ne. Ampak več, ko nas bo, jaz bom rade volje plačal pijačo vsem. Zdaj pa, če bo pa prišel do takih ekstremnih vsot ljudi, pa bom že nekak zadovoljil vse, če ne drugega, z dobrim rezultatom. Še nekaj. Že opažate vi, da je veliko večja popularnost, priljubljenost tega športa v Sloveniji. Morda boste dobili konkurenco celo na državnem prvenstvu. Čez kakšno leto, no? Ja, definitivno je v bistvu popularnost športa se zdaj dvignila med mladimi najbolj jasno. Mogoče je malo problem zaradi tega, ker enostavno tukaj mi nimamo zdaj nekih sredstev, da bi mi lahko vlagali v podmladek. Sploh to ne morem narediti jaz in preostanek naše ekipe, ker enostavno bi radi mladi šli in se preizkusili smučarskim krosom, ampak če ni neke infrastrukture za to, če ni pogojev, jasno, je to težko. Se lahko to sploh trenira v Sloveniji? Na Krvavcu so naredili neko progo, zdaj drugače pa je zelo, zelo težko, no, v bistvu. Mi treniramo skozi v tujini in zaradi tega, ker so enostavno tam pogoji toliko boljši, je pa tudi ena stvar, da v bistvu naše pripravljeno obdobje sega od poletja pa do začetka zime, ne. Torej, najbolj intenzivno je konec jeseni
In konec jeseni tukaj pri nas ni snega nikjer. In, tukaj, ko sneg pade, smo mi že v bistvu v tistem tekmovalnem obdobju, ko več ne moremo enostavno trenirati, ker letamo iz tekme na tekmo in zaradi tega tudi tu pri nas. Sicer vas pa zdaj še čaka državno prvenstvo, pa polno nekih ekshibicijskih tekem, potem pa priprave na novo sezono in drugo leto bomo vsi navijali. Tudi upam, da po slovenski televiziji za to, da boste ponovno postali prvi na svetu v smučarskem krosu. Še enkrat hvala za obisk, pa čestitam za prvo mesto. Hvala. Ja, to je bilo za danes vse iz mariborskega studia. Gledalke in gledalci, če boste iskali kakšen delček oddaje, ga morda lahko najdete tudi na spletnem naslovu 3xdvojniv.tvmb.si. Lepo se imejte in nasvidenje do prihodnič.